Radio Cintar. Mali Erik. Mali Erik in pas. Tim. Ja, dobar dan. Hallo? Tukaj je Erik. Ja. A je to državni zbor? Ja. Veste, kaj bi prašal? Ja sem slišal po televiziji, da moramo zdaj vsi zategniti pasove v teh časih. Da bo potem boljše. Ja, Erik, povej, kaj bi rad. Da gospod Janša je to rekel. Jaz pa imam zdaj že 2 dni zategnjen pas, pa me že ful lulat tišči. Boš mogel malo pas popustiti, veš, Erik. Pa če ne upam, ker je rekel gospod Janša, da ga mora imeti skozi zategnjenega. Ja, poslušaj, Erik, to boš, jaz te bom prevezal gospodu Janši, pa ti bojo tam povedali, veš. Pa super. Njega ni tukaj, ne? Me boste tja prevezali? Ja, bom prevezal, ja. Sam toliko drega vprašal, če lahko tegnem, da grem lulat. No, počakaj, ti bom ga prevezal, ne? Ja, prosim, da me že ful tišči. Erik, se ne oglasi, bom poskusil še enkrat, samo malo stani, ja? Samo več. Halo? Ja? Ne dobim nikogar, mi ne dvigne slušalke, veš? Potem pa samo povejte gospodu Janši, da bom zdaj šel lulat. Ne zdržim več. Prav, Erik, prav. Pa da si moram malo odtegniti pas. No, prav, Erik. ti si kar odtegni pas, pa se lepo polulej, ne? V redu? Hvala, strica, ste prijazni. Lepo bodi, ja. Adijo. Mali Erik. Radio Cintar.